Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, lepo pozdravljeni na kanalu Televizija AS. Korona kriza oziroma kriza povezana z virusom korone je dan danes v polnem teku. Vsak dan slišimo ogromno različnih novic, informacij, ki nam jih dajo različni mediji. No, mi pa smo se tokrat odpravili sem na Goričko, v Križevce, v Križevsko faro, kjer smo k mikrofonu povabili farara, gospoda Mitjo Andrejaka, lepo pozdravljeni pred našo mikrofon oziroma pred našo kamero. Lepo pozdravljeni in me veseli, da ste izbrali pot sem na Goričko. Torej, kot vidimo, kaj se v teh dneh okoli nas dogaja, predvsem mislim na to, na to problematiko tega virusa. Kako je vaš pogled na to krizo, ki se trenutno dogaja v naši okolici? Veseli me, da sva lahko, če smem tako povedati, ta pogovor izbrala en kraj, kjer je veter konstantno prisoten, kjer je klima dobra in kjer je tudi počutje, kolikor ga lahko sam spremljam iz te samo same tako imenovane, torej karantene, skozi okno, kjer smo zaprti, dobro. Kaj namreč to pomeni? Vseeno mislim, da se ljudje toliko niso prestrašili te oblike gripe, kot jo imenujejo COVID-19, ki je trenutno zajela precejšen del, ne samo Evrope, ampak sveta. Ampak se ljudje dejansko soočajo s tem kot z, jaz bom temu rekel, eno preizkušnjo. Kako bomo v vsem tem obstali. Torej, kot ste že povedali, ogromne novice, ogromne poročanj, tudi sam osebno vedno čakam popoldne tisto drugo uro, ko nam sporočajo preko medijev, torej, kakšna je situacija, koliko je obolelih in kakšno je stanje glede koronavirusa v Sloveniji. In imam občutek, da smo ljudje dejansko postali v teh preizkušnjah toliko ozaveščeni, da če bi prišla kakršnakoli druga preizkušnja, bi v njej obstali. Kaj namreč to pomeni? Opažam, da smo se tudi vsaj tukaj v mojem okolju dobro spoprijeli s temi napotki, ki so nam jih dali. Opažam, da ljudje ostajajo doma. To se vidi tudi na državnih omrežjih, tudi telefonske linije in vse te, koliko slišimo, so zelo obremenjene. Kaj pa na drugi strani to pomeni, da pa potrebujemo drug drugega. Pri teh preizkušnjah, v vseh teh, niso to ravno kazni, niso to ravno neka takšna božja kazni za človeške grehe velikokrat, ampak so to preizkušnje, kjer preizkušamo sami sebe, preizkušamo, pregledujemo svoje odnose do bližnjega in pa dejansko, kot tudi vidimo, potrebujemo bližnjega. Materialne dobrine so nas žal zelo, zelo zaobjele, zelo smo odvisni od njih, tudi o tem spremljamo, kako ljudi množično hitimo v trgovine, se pravi, da bi si naredili zaloge hrane. A je več kot to fizično potrebno tisto duhovno. In ta duhovnost se bo sedaj v teh dveh tednih, kolikor je najprej napovedana karantena, zelo dobro videla. To, da potrebujemo drug drugega, je že od samega stvarenja sveta naprej zapisano. Kajti, če ne bi imeli drug drugega, če ljudje ne bi potrebovali prijatelja, niti zdravstvenega osebja, ne vem, kam bi se še zatekali. Da pa potrebujemo tudi Boga, je vsekako na pravem mestu, kajti, kot sem spremljal nekje eno poročanje o ene obolele, je pravil, da je tisto najtežje v vsem tem, ko si v karanteni, da si sam, da nima stikov. In k čemu se zatekaš? Kaj delaš v tej karanteni? To je sedaj vse odvisno. Tudi naslednji korak, ki ga bomo storili. Menite, da je sedaj prišel čas, ko bo pri ljudeh prišlo do teh sprememb, da ne bo več pomembni ti neki materialne dobrine in bo šla zadeva spet v te duhovne dobrine, če se tako lahko izrazim. Upam, da bo temu tako. Upam, da bo ta preizkušnja, v kateri smo se znašli smo se, tako rekoč, vsaj tukaj v Sloveniji, skoraj čez noč, v zelo kratkem času, in to je tudi posebnost torej, tega virusa, zaradi če se ga vsi bojimo, da se zelo hitro širi. Ne? In zelo hitro lahko opazimo, smo občutili, da je človek
odvisen, ne od tega, kar je sam ustvaril, ampak od tega, kar ustvarjamo skupaj. In zato upam, da bo ta preizkušnja, ta karantena prinesla k temu, da bomo premislili, torej, kaj potrebujemo, kaj resnično potrebujemo in kaj tisto, česar se lahko mogo, čemu se lahko za nekaj časa odpovemo in poimamo potem spet, ko so normalne razmere. Torej, pri vas bogoslužja ni. Na kak način poteka ta vaša komunikacija z vašimi farani? Tako, na priporočilu in pa sklenitve predsedstva naše cerkve, gospoda Škofa in pa gospoda inšpektorja, je prišla za okrožnica, da se kakršnokoli druženja, se pravi, to je tudi po naročilu Nacionalnega inštituta za javno zdravje, da se kakršnokoli druženja iz preventive raje odpovejo. Zaradi arhitekturne oblike cerkve bi morda lahko zagotovili, da bi se ljudje na meter pa pol ne družili. Je pa dobra stran sedaj teh vas medijev, torej tudi spletnih raznoraznih oblik medijev, v tem, da nam pripomorejo k temu, da spostavimo tiste stike, tiste morda ne toliko osebne stike, a vseeno v teh trenutkih osebne stike. Sam sem se poslužil tudi tega, da sem poklical nekaj vernikov kar po telefonu, vsem odbornikom sem poslal okrožnico, da če kdorkoli od starejših vernikov potrebuje pomoč ali pri nabavi živil ali pri nujnih opravkih na poštih, da naj me ob tem obvestijo, da bom poskrbel ali sam osebno ali pa preko koga za prevoz, se pravi na to. Tukaj se sedaj vidi to, ne, da znamo stopiti skupaj, znamo biti povezani, ležal, da nas more nekaj v to prisiliti. Torej, kaj pričakujete v prihodnjih dneh, tednih? Kakšen je vaš pogled, kaj se bo dogajalo okoli nas? Upam na čim prejšnji preklic karantene, da se bodo vsi tisti, ki so na žalost oboleli, da se bodo pozdravili in se bodo normalno vrnili v svoje okolje. Vsem tistim, ki so se na kruti način srečali s to boleznjo, želimo bilo tolažbe, medsebojne povezanosti in pa Božjega miru. In pa da bi v tem, kot vidimo, torej, da nas lahko nekaj tako pripelje do odvisnosti, ali je to vera, ali je to človek, torej bližnji, da vidimo, da se iz tega naučimo, da ko premišljujemo o velikih stvareh, ki bomo storili v življenji, da jih premišljamo v tisto smer, da če se nam zgodi, da morda živimo zadnji dan, da ga doživimo z radostjo, da ga doživimo z veseljem. Gospod farar, hvala lepa za vaš čas. Hvala lepa za vas obisk in vse dobro in ostanimo zdravi.